V tem posnetku bomo ponovili matematično indukcijo. Zdaj, na izročkih imate napisane Peanove aksiome, ki so osnova za postavitev naravnih števil. Se pravi, Peano je postavil nekaj aksiomov, ki jih mora zadoščati številski sistem, in ta številski sistem so ravno naravna števila. Mi se v te aksiome ne bomo natančneje spuščali, lahko si jih preberete na izročkih. Kar pa je pomembno, je pa to, da je eden od aksiomov tudi princip matematične indukcije. Tako da mi prevzamemo, da naravna števila obstajajo, in ker obstajajo, potem avtomatično zadoščajo temu principu matematične indukcije. Zdaj bomo pa ponovili, kaj pravzaprav ta princip pravi. Oziroma, sprva si ga bomo pogledali v tej aksiomatični obliki, potem pa ga bomo uporabili za dokazovanje trditev. Zdaj naj bo A podmnožica v naravnih številih. No in naj zadošča dvema lastnostima. Prva lastnost je, da neko naravno število n nič pripada množici A. Druga lastnost pa je, da če k pripada A za nek k, ki je vsaj velikosti n nič, potem tudi k plus 1 pripada A. Iz obeh teh dveh lastnosti lahko sklepamo, da A vsebuje vsaj kot podmnožico vsaj števila n nič, n nič plus 1, n nič plus 2 in tako naprej. Se pravi, to je ta aksiom matematične indukcije, ki mu zadoščajo naravna števila. No, matematično indukcijo pa uporabljamo za dokazovanje trditev o naravnih številih. Pa dajmo ponoviti ta vidik matematične indukcije. Se pravi, naj bo Tn neka trditev o naravnih številih. Oziroma trditev, ki vsebuje številsko spremenljivko n. In tej trditvi Tn rečemo indukcijska predpostavka. No, kaj je naš cilj? Naš cilj je dokazati veljavnost trditve Tn za vsa naravna števila ali pa za neko podmnožico naravnih števil. Pravi, cilj, dokaz veljavnosti trditve Tn za neko podmnožico naravnih števil. No in če je ta podmnožica oblike n nič, n nič plus 1 in tako naprej, prav vsa naravna števila od nekje naprej, potem lahko za dosego tega cilja uporabimo princip matematične indukcije. In sicer, kaj moramo dokazati? Sprva moramo dokazati bazo v jeziku te indukcijske postavke Tn. To pomeni, da moramo pokazati, da velja Tn nič. Tn z indeksom nič velja.
No in potem na drugem koraku moramo pokazati pa še indukcijski korak. Indukcijski korak pravi, da če tk velja za nek k, ki je večji od na nič, oziroma vsaj tako velik kot na nič, no potem velja tudi za naslednika, potem velja tudi za tk plus 1. In če dokažemo bazo in če dokažemo indukcijski korak, potem lahko sklepamo, da tn velja za, sprav za vsak n iz a. Ker naš a, smo rekli, je množica števil od n nič naprej. Zdaj, na izročkih imate napisane tudi nekatere primere, kje se uporablja ta matematična indukcija. Najbolj osnovni primer je za dokazovanje enakosti. Potem lahko se uporablja tudi za dokazovanje neenakosti. Lahko pa se tudi uporablja za dokazovanje formul iz kombinatorike. Zdaj, dokazovanje formul iz kombinatorike zna biti zelo zahtevno. Predvsem zahteven del je ugotoviti, kaj je ustrezna formula, potem pa lahko je kakšen korak tudi zelo netrivialen. Mi se ne bomo ukvarjali s takimi težkimi primeri, pri nas bodo vsi primeri dokaj enostavni. Ko se enkrat spomnimo, da je treba dokazati indukcijski korak, potem bo izvedba tega dokaj trivialna. Sprav, vemo, da moramo uporabiti veljavnost indukcijske predpostavke, to je veljavnost tk, in iz tega dokazati tk plus 1. Tako da pri nas bodo primeri enostavni. No, pa dajmo en ta prvi primer iz ene enakosti pogled, ki ga imate tudi na slajdih, oziroma na izročkih. No, če se spomnimo. Imamo nek fiksen x, ki je večji od minus 1. Dokazujemo pa trditev, da je 1 plus x na n to potenco večji ali enak od 1 plus n krat x. Pravi, to dokazujemo za vsak n iz naravnih števil. No in seveda bomo uporabili, ker govorimo o matematični indukciji, ravno matematično indukcijo. Baza. Prav ker to dokazujemo za vsa naravna števila, moramo najprej pokazati t od nič. Prav indukcijsko predpostavko pri vrednosti n je nič. Leva stran. Pravi, na levo stran vstavimo n je nič, pa dobimo 1 plus x na nič. Aha, zdaj pa x, vidimo, je večji od minus 1, posebej je različen od minus 1, tako da tukaj, kar je v oklepaju, je različno od nič. No in pa, če imamo neko število na nič in to število ni nič, potem je to ravno 1. Zdaj, če bi imeli nič na nič, potem izraz ni dobro definiran, ampak pri nas tega primera ni. Tako da leva stran je enaka 1. Ja, zdaj desna stran je pa 1 plus nič krat x, je pa tudi 1. Tako da imamo na levi strani 1, na desni strani 1, imamo enakost. Torej, indukcijska baza indukcije drži. Zdaj pa dokažemo indukcijski korak.
Prav predpostavimo, da tk velja za nek k iz naravnih števil. Dajmo si napisati, kaj tk pove. Prav tk pravi, da je 1 plus x na k večje ali enako kot 1 plus k krat x. No, radi bi pa dokazali veljavnost tk plus 1. Pa napišemo še, kaj je tk plus 1. Tk plus 1 pravi, da je 1 plus x na k plus 1 večje ali enako kot 1 plus, oklepaju, k plus 1 krat x. Pa podčrtam, ker s tem označim, da to dokazujemo, da tega še ne vemo. No, kakor zgorej, dajmo najprej računati levo stran, oziroma napišemo levo stran. To je 1 plus x na k plus 1. In seveda, ker dokazujemo z matematično indukcijo, bi radi uporabili tole veljavnost indukcijske predpostavke tk. In če hočemo tole uporabiti, potem moramo ta 1 plus x na k plus 1 nekako drugače zapisati. Spravi, zapišemo to kot 1 plus x na k krat 1 plus x. In zakaj smo to naredili? Je zaradi tega, ker zdaj pa lahko uporabimo indukcijsko predpostavko in ta člen 1 plus x na k navzdol ocenimo s tem 1 plus k krat x. Torej, to je večje ali enako po indukcijski predpostavki od 1 plus k krat x krat 1 plus x. Zdaj nam ne ostane nič drugega, kot da odpravimo oklepaje, pa dobimo 1 plus x plus k krat x plus k krat x kvadrat, se pravi vsak člen množimo z vsakim. Spomnimo pa se, da hočemo pokazati, da je ta izraz večji od 1 plus k plus 1 krat x. Ampak v bistvu je to zdaj že dokaj jasno, zatega, ker če vzamemo drugi pa tretji člen skupaj, iz tega izpostavimo x, potem dobimo tukaj kar x krat k plus 1. Tako da v bistvu ta 1 pa drugi in tretji člen skupaj dajo ravno desno stran. Ta k krat x kvadrat je pa večji ali enak nič, zato ker ta k je naravno število, x kvadrat pa je pozitivno število. Tako da to, če navzdol ocenimo, je večje od 1 plus k plus 1 krat x, ampak to je pa ravno desna stran. Tako da začeli smo z levo stranjo, pa smo jo navzdol ocenili dvakrat in smo prišli do desne strani. Ja, to pa pomeni, da je potem tk plus 1 resnična. Tako da s tem smo dokazali še indukcijski korak, in tudi to dokaže našo neenakost. No, zdaj si pa poglejmo še en primer iz matematične indukcije, ki je bil na lanskem izpitu, da dobite občutek, kaj se od vas pričakuje na izpitih. Spravi, to je izpit 1, to boste gledali med gradivi 2019-2020. Naloga je bila pa naslednja. Naj velja T3 in naj iz veljavnosti TN sledi veljavnost TN plus 4 za vsako naravno število n. Kaj lahko sklepamo o TN T2020? Odgovor utemeli.
Zdaj jaz vam predlagam, da tukaj ustavite posnetek, pa poskušate sami rešiti nalogo. Če ne gre, si pogledajte še enkrat, kar smo do zdaj delali v zvezi z matematično indukcijo, oziroma si preberite še izročke. Potem pa pogledajte rešitev, da vidite, kaj se pričakuje kot odgovor. No, T3 velja, to si zapišemo, ker to je ena od predpostavk. To je zdaj prva. Potem pa imamo še drugo, da iz veljavnosti Tn sledi veljavnost Tn plus 4. Ja, to pomeni, da T7 velja. Ampak če za ne ustavimo 7, dobimo, da T11 velja. Ampak če za ne ustavimo 11, dobimo, da T15 velja. In tako naprej. Se pravi, kaj lahko povemo o T2020? Zanima nas, če je 2020 v tem zaporedju 3, 7, 11, 15 in tako naprej. Če bo, potem vemo, da bo T2020 veljal. Kaj moramo narediti? Jaz sem pogledamo, če je 2020 minus 3 delivo s 4. To je 2017 deljeno 4. Aha, ampak to pa ni delivo 4, to ni naravno število, tako da 2020 ni v tem zaporedju. Aha, a zdaj to pomeni, da T2020 ne velja? Ne. To sem pomeni, da iz naših podatkov ne moremo sklepati, da T2020 velja. Ampak ne moremo pa tudi sklepati, da ne velja, ker podatki ne govorijo nič o tem, katere trditve ne veljajo. Tako da T2020 po T2020 ne moremo sklepati na podlagi podatkov. Zdaj, toliko o indukciji. Imate še nekaj primerov na izročkih, lahko povate kakšnega od tistih, veliko boste pa delali indukcije še na vajah.